Super. Super, potem pa lahko kar začnemo. Ja. Tako da lepo pozdravljeni vsi skupaj na današnjem dogodku Zavihajmo rokave. Kar nekaj se nas je zbralo. Ideja v bistvu tega našega projekta Zavihajmo rokave je bila takšna, da je to namenjeno mladim, ki bi spoznavali različne poklice, ki so njim zanimivi in bi se tudi sami aktivno vključevali na tak način, da bi predlagali poklice, ki bi jih zanimali in bi bili tudi moderatorji teh dogodkov. Zdaj pa, ker je to neka nova zadeva, bomo prebili let na takšen način, da smo povabili kot gostjo Tanjo Žagar, pevko, ki je poznana širni Sloveniji že iz njenih najstniških časov, ko je bila članica skupine Foxy Teens, sedaj pa že vrsto let deluje kot samostojna pevka. V vlogi moderatorja pa lepo pozdravljam Sebastjana Kamenika, ki je član medobčinskega društva slepih in slabovidnih Celje in s svojim delom prispeva k ozaveščanju o slepoti. Je tudi aktiven na številnih področjih, med drugim je humorist in povezovalec prireditev in s Tanjo sta že večkrat skupaj stala na odru, sta tudi spletla prijateljsko vez, oba sta zelo zgovorna, tako da sem prepričana, da bo ta urica pogovorna zelo zanimiva. Današnji dogodek bomo snemali, objavljen bo na YouTube kanalu Zveze društev slepih in slabovidnih, ker je veliko ljudi izrazilo željo, da bi radi si posnetek ogledali za nazaj. Smo pa se Tanja, Sebastjan in jaz dogovorili, da se bomo tikali, da bo še bolj sproščeno. Zdaj pa, Sebastjan, kar tebi predajam besedo. Takole, drage obiskovalke in obiskovalci tega Zoom sestanka, jaz sem resnično počaščen in vesel, da lahko gostim, da mi je zaupana ta vloga gostitelja Tanje Žagar. Ampak še preden bova s Tanjo zares začela klepetati, bom jaz prosil našega DJ-ja, DJ Nastjo, da zavrti en komad. To je pesem, ki sicer ni Tanjina najbolj znana, jo pa gotovo najbolj pooseblja. Kako in zakaj, pa boste spoznali seveda, če boste ostali z nama. Brez reklam, samo s Tanjino glasbo za nekaj minut vas prepuščamo v svet ritmov in petja. Tanja Žagar. Ko že mislim, da vse je končano, spet se nekaj prebudi, pa me spomni na tiste občutke, ki si meni dal jih ti. Si zaželim, da enkrat bi še enkrat videla te. Zaljubljena v življenje, vse svoje sanje mu predajam, tudi takrat, ko jočem, upanju zvesta, še ostajam, jutri v dan, novi dan. Sama bom odšla in verjamem, da nekje se srečava. Zaljubljena v življenje, vse svoje sanje mu predajam, tudi takrat, ko jočem, upanju zvesta, še ostajam, jutri v dan, novi dan. Sama bom odšla in verjamem, da nekje se srečava.
se boji. Ko zazdi se da nikogar ni, ki bi dal mi, kar čutila rada bi. Si zaželim, da enkrat bi še, da bi še enkrat videla te. Zaljubljena v življenje, vse svoje sanje mu predajam, tudi takrat, ko jočem, v upanju zvesta še obstajam. Jutri v dan, novi dan, sama bom odšla in verjamem, da nekje se srečava. Zaljubljena v življenje, vse svoje sanje mu predajam, tudi takrat, ko jočem, v upanju zvesta še ostajam. Jutri v dan, novi dan, sama bom odšla in verjamem, da nekje se srečava. Takole, Tanja Žagar z nami na telefonski liniji, sicer ne v živo, pa vendarle. Zavihajmo rokave, si je Tanja rekla že zelo zgodaj. Danes jo bomo sicer predstavili kot pevko, čeprav je ona ženska številnih poklicev. Igralka, pevka, plesalka, učiteljica glasbe, pianistka, ja, in ne samo neštetih poklicev, ima pa še zraven eno čudovito poklicanost, je odlična partnerka in tista največja njena poklicanost je gotovo mamica. In zato, Tanja, lep pozdrav. Ja, vsem skupaj en lep, vesel, sončen pozdrav. Zelo vesela sem, da smo se dogovorili za tole srečanje, da bomo malo poklepetali, pa se še malo bolj spoznali, se nasmejali, skratka preživeli skupaj eno lepo, pa verjamem, da nepozabno urico. Tako da vprašajte vse, kar vas zanima. A velja? Takole, bomo te vprašali, na koncu bomo odprli tudi mikrofone, sedaj pa se bova midva sprehodila skozi tvoje življenje in seveda bova začela tam, kjer otroke najbolj zanima, pri otroštvu, ker je to namenjeno v prvi vrsti, sicer da je veliko odraslih tudi zraven, ampak saj smo vsi otroci po srcu, a ne, Tanja? Kako si nekoč rekla, dokler ne nehaš imeti otroka v sebi, je vredno živeti. Se spomniš tega stavka? Jaz bom tako rekla, no, možno, da sem, vse v tej smeri nekako razmišljam, oziroma se mi zdi zelo pomembno ohraniti to otroškost v sebi, res to otroškost, ker se mi zdi, da s tem je na nek način življenje lahko dosti lažje, marsikdaj, tudi takrat, ko ni tako lahko, ko pridejo kakšni problemi, težave, ovire nam naproti, zna biti dosti bolj enostavno, pa bolj sproščeno, no. Ja, in ta otroškost se mi zdi en zelo pomemben del življenja v vseh starostnih obdobjih. Ja. Kam se je že tvoj spomin otroštva? Do kam? Pa moram reči, da seže kar časa nazaj. Sploh, ko recimo grem gledat kakšne albume iz svojega otroštva, se mi zdi, kot da bi se kar vsega spomnila, ne? Čeprav najbrž ni čisto res tako, ampak zagotovo pa tam od 3. leta naprej se spominjam stvari, definitivno. Če malo povzamem tako, generalno bom samo rekla, da se zelo, zelo dobro zavedam tega, kakšno veliko srečo sem imela, da sem imela tako čudovito in brezskrbno, veselo, sproščeno, živahno otroštvo, brez kakršnih koli travm, in da sta starša res toliko ene ljubezni ulila v to njuno vzgojo, da sem se počutila tako ljubljeno in varno, kot bi se mogel pač vsak otrok na tem svetu. Tako da
bom svojima staršema do konca življenja hvaležna za vas ta trud in njun čas, ki sta ga vlagala vame in v to, da smo imeli mame žal ni več, 1 leto bo zdaj, odkar se je poslovila, ampak bo vedno moja, vedno je moja in do konca življenja bo in še naprej. Skratka, to, da smo tako povezani in navezani, da se imamo tako radi in smo si to vedno znali povedati in pokazati, to je nekaj najlepšega in največjega, kar sta mi starša lahko dala. No. Tako da jo imam neskončno rada in jo obožujem. Etko. Tanja, naj povemo, da si bila razigran otrok, to bo naše najmlajše predvsem zanima, da si bila zelo razigran in radoživ otrok. In jaz ne morem mimo semaforja. A veš, kaj mislim? Ja, kako ne bom vedela, seveda. Jaz sem bila zelo živahna deklica. Sicer nisem povzročala nobenih večjih preglavic in težav svojima staršema, ampak sem pa bila tak mali, jaz pravim, Denis Pokora, če ste gledali tisti film, potem veste, o čem govorim. In sem rada kakšno ušpičila tako nedolžno, nisem nikoli nikomor škodovala, no? Ampak kakšno tako otroško nedolžno šalo pa že. Predvsem sem pa tudi bila živahna v tem smislu, da sem res rada plezala. In potem mi z mami greva enkrat iz njene službe, pa je domov, stojiva na semaforju, rdeča luč je, mami pogleda stran in jaz in sem bila 1, 2, 3 gor na vrhu semaforja. In ko se mama obrne, me vidi gor tam, čiste kje po vrhu, Tanči, dol pej, pazi. In tako, pol enkrat drugič sva šli na tržnico, sem ji tam splezala na marelo, na tisenčnik, prvi zapis v knjižico v šoli osnovni sem dobila v 1. razredu, ko smo šli na izlet na Ljubljanski grad. In sem jaz tam spet 1, 2, 3 splezala na eno drevo in mahala dol s šolcem in jih klicala. In skratka, bila sem taka mala žagarska opica. Seveda pa je ta radoživost nekaj kazala tudi na tvoj zdrav razvoj, Se pravi, vitalna, zgovorna, skratka vse si imela, kar potrebuje človek za dober razvoj. Pa še pravo familijo. Ja, pravo družino, definitivno, ampak tako, ja, sem bila pa tudi, to je sreča zdrav otrok, nisem imela kakšnih zdravstvenih težav, to je, res največ na tem svetu, in lepo je vse skupaj v bistvu potekalo, od mojih dojenčkastih dni, pa vse naprej, pa potem tudi skozi šolanje celotno, to še pridemo do teh potem medijskih časov, in dni. Ja, zelo lepo. Lepi so vsi te spomini in svoje otroštvo bi z največjim veseljem še enkrat ponovila, če bi ga lahko točno takšno, kot je bilo, ker se pa časa nazaj zavrteti ne da in v tem je tudi čar življenja, pa ostajajo, tako kot sem rekla, ti prečudoviti in lepi spomini, ki pa res ostanejo zavedno. In nikdar ne zbledijo, Tako. Kot nikdar ne bilo zbledel spomin na prvo radijsko igro oziroma avdicijo. Namreč Tanja je bila tudi mlada igralka in nastopala v številnih radijskih igrah in pravljicah in je, ker slepi tako odrasli kot otroci predvsem radi spremljamo zgodbe in radijske igre, je prav, da te v tej luči tudi dobro spoznamo. Super, tega marsikdo ne ve. Ko sem bila 2. razred osnovne šole, so prišli k nam na šolo delati, izbrati otroke za avdicijo na RTV Slovenija, kjer bi pač potem začeli snemati radijske igre, pravljice in kasete. Jaz sem to avdicijo takrat uspešno opravila in sem potem vso svoje osnovnošolsko obdobje, še celo malo tudi srednješolskega, snemala vse te radijske igre, pravljice in kasete in odigrala vse te vloge, ki jih pač poznamo, ko smo bili mali, pa poslušali Rdeča kapica, Mojca pokraj culja, Lonček kuhaj, Čarovnica Gari, Pajacek in punčka, Volk in 7 kozličkov in tako naprej. Zelo zanimivo pri tej stvari je pa to, da pa sem zelo velikokrat igrala fantovske vloge, ker sem imela že takrat malo bolj tak hrapav glas in so me velikokrat porabili
za fantke in ena nepozabna anekdota, ki jo jaz zelo rada povem, je pač ta, da ko sem šla nekega večera tja na radio po svojo novo vlogo, ki mi je čakala v kuverti, mi je mami doma rekla, no Tanči, pej, hitro prid nazaj, pa le glej, da ne boš kakšen jaka. In jaz pridem tja, vzamem kuverto, odprem in piše Tanja Žagar, vloga jaka. Zanimivo. Katere vloge svoje se pa najbolj spomniš? Zelo mi je ostalo v spominu, no, tudi iz tega razloga, ker smo malo dlje časa snemali, ker je šlo za radijsko nadaljevanko, bila je Ulica hrepenenja, kjer sem igrala enega fantka Markota in je mojo babico igrala naša legendarna Ivanka Mežan. In jaz sem se takrat tako zelo kot mala deklica na njo navezala, da sem jo imela pol za svojo babico še tako v življenju, ne samo v tisti radijski nadaljevanki. In tudi ona me je zelo vzljubila, še danes smo v stiku, bila je tudi, ko se je Karlo rodil, oziroma potem, no, ko je bilo to ene leto pa pol nazaj, je bila tudi pri nas, smo se tlele malo poigrali, pa tako. In lepi so bili vsi te stiki, ki sem jih navezala takrat preko snemanj na RTV-ju in vse te vloge, ki sem jih odigrala, so me ogromno naučile in ogromno dale. Tako da sem z velikim veseljem počela vsa ta leta to in kar je zdaj najbolj zanimivo, ker imam pač seveda spravljene in čuvam vse te kasete. Zdaj pa moj Karlo posluša te pravljice in ko smo lansko leto mogli biti toliko veliko časa doma, zaradi stanja, v katerem smo se znašli, je on skozi te kasete dajal in mami še, a ti si Mojca Pokrajculja, a to si ti? In to je zelo tako zanimivo in zdaj posluša moj otrok te pravljice, v katerih je njegova mamica igra. No evo, tu je ena zanimiva stvar, ki jo bi lahko izpostavlja. Ti imaš pri Karlotu zelo dobre izkušnje glede pravljic. Ga nič ne moti, jaz imam občutek, da nekatere otroke pri pravljicah zelo moti ta vizualnost, se pravi, da ne morejo gledati kot risanke. Hočeš reči, da je treba zraven še gledati to? Ja, seveda, risanke jim so še zanimive, pri pravljici pa že kar malo bupajo, kdaj, ker pač ni slike in ne ustvarjajo tiste predstave, kot smo si imeli včasih. Ja, veš kako, mi smo kar zgodaj začeli v bistvu s temi pravljicami, ker se mi zdi to nekaj zelo lepega, predvsem iz tega razloga, ker si otrok tukaj ima priložnost sam ustvariti svoj domišljijski svet, kako ta prostor izgleda, kako ti liki izgledajo in tle domišljija seveda dela na polno. Poleg tega mora pozorno poslušati, biti zbran. In ne vem, jaz zelo podpiram te kasete in CD-je, da pač otrok samo posluša in ne ves čas samo nekaj gleda, tako da pri nas je doma veliko teh pravljic, zelo veliko. Še ti rada kdaj prisluhneš za nazaj in slišiš sebe v teh vlogah? Ja pa seveda, kaj da ne, in to zelo rada, pa ne samo pravljice, jaz tudi svojo glasbo rada preposlušam in nimam nobenih težav s tem, da sebe ne bi mogla slišati. Jaz z veseljem poslušam svoje pesmi, to ne pomeni, da jih zdaj 24 ur na dan poslušamo, ampak recimo, ko se kam peljemo, ko zaslišam na radiju svojo pesem, sem noro vesela in vedno dam še dodatno na glas, Če pa jaz ne dam, pa Karlo reče, mami, daj na glas, pol si dam tudi CD večkrat doma gor kakšen svoj in uživam v tej svoji glasbi, no. Ne samo kot izvajalka, ampak tudi kot poslušalka, ker sem jaz za zabavno glasbo, tudi to me spremlja že od malega. Moj oče se namreč od nekdaj amatersko ukvarja z glasbo, je bil tudi po skupinah, potem je šel kot one-man band nastopati in ko sem ga jaz hodila gledati in poslušati tudi na kakšne te njegove nastope, sem uživala v tej glasbi in je to v meni. Sicer sem odprta za vse glasbene zvrsti, to sploh ni vprašanje, šla bi tudi na katerkoli glasbeni koncert in tudi hodam oziroma sem hodila, ko so še bili, ko je bilo to možno, od klasike do roka, ni tle sploh ni vprašanja, ampak kot izvajalka se pa najboljš počutim, znajdem in v tej zabavni zvrsti, ki jo izvajam.
No, pa daj mi povej, preden greva na tvojo pevsko kariero, pa mi povej, recimo, kaj si pa kot otrok ali pa kot mlada poslušala, recimo, dokler nisi sama začela tudi glasbeno se udejstvovati, se pravi, klavir vemo, da si igrala vse skozi, ampak dokler nisi, rečva, profesionalne kariere začela ali pa kariere s Foxy Teens. Kaj si poslušala? Ja, jaz sem zelo veliko spremljala našo slovensko glasbeno sceno, tako da sem poznala in še danes poznam, po mojem, da skoraj vse pesmi, ali pa da ne bom čist pretiravala, deva reči tako, od vsakega izvajalca mi je všeč kar nekaj pesmi, ali pa vsaj ena je taka, ki jo zagotovo znam, no. Ampak je več takih, no. Ki bi jih od najrazličnejših izvajalcev znala zapeti in izvajati. Potem sem spremljala zelo rada, recimo Elvisa Presley, ali pa Ano Gabriel, Glorio Estefan, te malo latinosfere, pa to, country glasba mi je bila tudi všeč. Pa potem Engelbert Humperdinck, recimo, tako malo te nazaj, ne, ta starejša, ki je glasba bila zelo spevna in plesna, taka plesna glasba. Tudi mamica kar nekaj položila v srce, če se jaz prav spomnim. Mami tvoja ti je kar nekaj teh starejših pesmi položila v srce pa izvajalcev. Pa seveda, se pri nas doma je bila glasba vedno močno prisotna. Zelo radi smo tudi, tako kot družina pel. Spomnim se, naprimer, kamorkoli smo šli na izlet z avtom. V avtu pri nas se je vedno pelo. Najprej smo peli enoglasno, ne? Potem, ko sem malo zrasla, pa sem že začela slišati ta drugi glas, smo že dvoglasno začeli peti, potem smo se razvijali naprej kot ta pevska družina, smo bili že na troglasju, ampak kaj mislite, kjer glas sem jaz pela? Jaz sem basirala dol. Oče je bil na sredini, mama pa sopran. Žagarjeva ta mlada je pa dol malo basirala, pa je bilo. Zanimivo. Tanja, kako se pa spominjaš začetkov s Foxy Teens? Če se ne motim, ste se punce spoznale na enem izletu v Gardalandu. Ja, v bistvu do tega sodelovanja s Foxy Teens je prišlo tako spontano. Nihče si ni mislil na začetku, da bo to trajalo toliko časa, kot je, se pravi 9 polnih let, ki so bila izjemno uspešna leta za nas, tako mlade punce. Jaz sem bila stara 14 let, ko smo začele, najmlajša Mirna 12, Gejno najstarejša 15, Maja takrat 13, skratka od 12 do 15 let, no, da povzamem. In smo zelo močno res zaznamovali slovensko glasbeno sceno. Vse generacije so nas kar nekako sprejele. Bila smo ena taka 4 radoživa, neobremenjena, vesela, sproščena dekleta, ki smo bile zelo zgovorne in brez neke distance. Ne? Bile smo še tako mlade, da niti te distance nismo potrebovali, nismo jih niti znali ustvariti. Nam je šlo za to druženje, za to veselje, za to, da spoznavamo nove ljudi in ljudje so nas res zelo začutili. Potem smo leta 1999 doživeli ogromen uspeh, zmago na festivalu Slovenska popevka s pesmijo Naj pada zdaj dež. Leta 2000 na istem festivalu drugo mesto s pesmijo Moja simpatija in potem, še eno leto potem 2001 s pesmijo Prva ljubezen še enkrat zmagale na Slovenski popevki. Tako da lepa zgodba in zdaj, ko za nazaj gledam, vidim, da v bistvu neponovljiva, no. Ker tudi časi, kot so bili takrat, so bili drugačni v marsičem. Mi smo začeli leta 1996 in delali torej do 2005. In mislim res, da je to eno tako neponovljivo obdobje in za nas kot izvajalke takrat in za vse poslušalke in poslušalce, oboževalce, ki so nas spremljali. No. In zdaj še srečujem... Ja? Kar povej, izvoli. Ne, se hočem reči, da na teh svojih nastopih seveda zdaj srečujem te ljudi, ki so nas tako radi poslušali, ko že k meni na nastope jasno vozijo svoje otroke, ne? In jim razlagajo in govorijo, kje sem jaz pela pri Foxy Teens, že te otroci tudi poznajo naše pesmi, tako da se kar prenašajo iz roda v rod, no tista preomenjena Naj pada zdaj dež je pa zim zelena in očitno bo res večna.
Imele sta pa eno blazno veliko srečo, kajti vemo, da teh najstniških skupin je bilo kar v Sloveniji kar nekaj, pa se je menda Foxy Teens resnično najbolj obdržala in tudi najdlje. Je velika sreča, da ste dobili čudovitega menedžerja, ki dejansko mene vedno znova preseneča, ker tisto, kar on reče, tole bo v redu, se dejansko izkaže v redu, kar reče, tole ne bo šlo, dejansko ne gre. Tak nos ima resnično dober, no, za te stvari. Bil vam je kot oče praktično, no? Na nek način. Definitivno smo imeli veliko srečo, da nas je pod svoje okrilje kot menedžer in producent vzel Miki Šarac. Ena velika prednost, ki smo imeli, je ta, da je on že sam bil izvajalec. Stal na vseh možnih velikih in malih odrih in nam je res neke izkušnje oziroma na svete podajal ven iz svojih izkušenj. Ne? To ima ogromno vrednost, ogromno smo se pogovarjali, opozarjal nas je na vse možne pasti, ki nas čakajo. Že prej, preden smo se srečali z njimi, smo že prej marsikaj analizirali in tako, pa predvsem to, no, da je znal na pravi način v bistvu voditi to skupino najstniških deklet v tistem najbolj vihravem obdobju tega najstništva. Tako da jaz ga še danes občudujem tudi zaradi tega, pa ne samo zaradi tega. Ne? Ampak in brez Mikija zagotovo ta pot ne bi šla v takšno smer in on je glavni krivec za vse te naše velike uspehe in za to, da v bistvu ta skupina Foxy Teens še danes na nek način živi, čeprav več ne delamo. Ampak nas ljudje imajo v srcih, imajo v mislih, se nas spomnijo. Jaz sem potem leta 2015, ko sem prvi koncert delala v Hali Tivoli v Ljubljani, vse svoje punce, vse svoje Foxyce, tudi kot gostje presenečenja povabila na ta svoj koncert in so se vse odzvale z veseljem in prišle. Nisem pa takrat povedala, da bodo Foxy Teens na koncertu, ne, in so bile res kot presenečenje in ko so se one pojavile v dvorani, je bilo tako, tak en vzdih navdušenja in so bili ljudje čist spas, ker je bilo to po 10 letih, ko smo mi nehali delati, ne prvič, da smo se spet skupaj pojavili in zapeli nekaj naših največjih uspešnic in je bila to ena velika nostalgija takrat v dvorani, je bilo čutiti. Skratka, res lepi spomini in življenjska pot zgrajena iz tako svetlih trenutkov, kot je tvoja, je enostavno nepopisna, bi rekel. Pa mi povej, odločila si se potem za svojo lastno kariero. Je bilo to spontana odločitev? Torej, to je bilo tako, mi smo se z Mikijem že prej dosti o tem pogovarjali, tudi ko je nekako kazalo, da bo pa počasi konec skupine Foxy Teens, sicer me Foxy smo še kar bile, ne, na nek način, ampak Teens je šel stran. Teens pa ni več bil prisoten. No, in potem nas je že sam Miki spodbujal, punce, razmišljajte tudi v tej smeri, da če bi kjera sama počela kaj naprej, pa v glazi, pa tako. No, in jaz sem res začela pač razmišljati in ko je naš konec prišel, sem se odločila, da Mikiju povem za svoje želje in da želim pač delati z njim naprej in tako, in je bil tudi on potem takoj za stvar. Tle sem imela pa spet veliko srečo, da me je opozoril in rekel, Tanja, moraš se pa zavedati zelo dobro ene stvari. Ne glede na to, da je za tabo 9 zelo uspešnih let in popularnih let, ljudje te poznajo, vedo, kdo si, greš ti s tem, ko stopaš na samostojno pot od čisto popolnoma od samega začetka. Je rekel, iz nule, štartaš iz nule, točno tako mi je rekel. Jaz ga gledam, poslušam, ne, in razmišljam o teh besedah in pač sem stvar dojela. Jaz zelo rada prisluhnem ljudem, ko mi nekaj govorijo, ne, in potem znam razmisliti in tako. In sem rekla, Miki, jaz to razumem, stvar mi je jasna, ampak želim delati, hočem delati, imam energije, imam ogromno volje, sem vztrajna in dojela sem, da mi hočeš povedati, da se mi ne sme nikamor muditi,
korak za korakom in da se nič ne bo zgodilo kar jutri, ne, ker mi je rekel tudi, veš, Tanja, moraš vedeti, da vedno je za medijski svet veliko bolj zanimiv nekdo, ki se še ni pojavil, ki ga danes prvič vidimo, ki še nič ni povedal vse, ki še nič ne vemo o njem, kot pa nekdo, ki je že 9 let ves čas prisoten na sceni, je že toliko radijskih in televizijskih intervjujev, da včes nastopov, koncertov in tako, ne. No, ampak jaz se tega ustrašila nisem, nekako sem čutila, da je v meni potencial, da imam kaj zapovedati, da imam kaj zadati, da si tega želim in da sem pripravljena delati, tako kot sem rekla, in ustrajati tako profesionalno na tej poti in jasno mi danes nikakor ni žal, ne. Sočasno si pa delala tudi vso šolo, se pravi srednjo šolo, fakulteto. Kakšna je tvoja izobrazba? Jaz sem se po osnovni šoli vpisala na glasbeno gimnazijo, tukaj na Vegovi v Ljubljani, kjer je bil moj glavni predmet klavir, se pravi kot pianistka, ne. Potem sem tam maturirala, pa sem šla naprej na Akademijo za glasbo, smer glasbena pedagogika, na kar sem, ko sem bila zadnji letnik faksa, oziroma že prej sem učila v raznih privat glasbenih šolah in tako, ko sem bila pa zadnji letnik faksa, sem pa dobila službo v glasbeni šoli v Logatcu, kjer sem na to poučevala 15 let. Sem bila jaz v glasbeni šoli Logatec, krasnih 15 let, čudovito, z otročki smo se razumeli, starši smo se razumeli, krasne sodelavce sem imela, moram pohvaliti tole našo logaško glasbeno šolo, ker je krasna, res. In v bistvu sem potem se poslovila od njih, ko sem Karla rodila, še eno leto sem bila na porodniški, potem sem šla še nazaj za eno leto, no potem sem se pa poslovila, ker se je življenje malo zasukalo, pa sem si malo drugačen urnik naredila, zdaj tudi poučujem privat, no, nimam še uradno odprte glasbene šole, kot sem jo nameravala odpreti, ker se je tale čas malo zasukal na glavo zaradi te korone in tako to še pride na vrsto, ampak jaz pa poučujem klavir privat in zdaj, no. Skratka, ja, sem profesorica glasbeno je moj naziv. Pa mi povej, kako je bilo se postaviti v vlogo profesorice glasbe? Najbrž zate ni enostavno, ker otroci so te poznali, starši so te poznali, čez vikend so bili na tvojih koncertih, videli te vso zabavno, nasmejano, razigrano. V šoli si pa nekako zahtevala pa seveda resnost. In kako si to usklajevala, no? Jaz nikoli nisem imela problemov z avtoriteto, no. Pri meni je zelo tako, morajo biti jasno določena pravila in meje in mi to postavimo že o 1. uri in otroci to razumejo. In če se potem tega držiš, pač ni nobenega problema, ne. Vse sem znala vedno tudi sploh pri tem skupinskem pouku, ko je bilo recimo pri pevskem zboru 30 otrok ali pa še več, 40, ne. Sem znala vse skozi igro vedno speljati, skozi neke štose, jaz sem v osnovi po naravi ena velika štoserka, ne. In potem, ko sem to vpletla v svoj učiteljski poklic, je bilo in zabavno, in ravno prav strogo, in tako kot more biti, no, da smo se res veliko naučili, da so bili zadovoljni tako otroci, kot starši, kot pač vodstvo šole, in maksimalno sem bila predana temu svojemu učiteljskemu delu in zelo dobro se zavedam in sem se zelo zgodaj začela zavedati, kakšno posebno poslanstvo je to, ne. Da ti neke generacije otrok spremljaš, jih učiš, jih ne samo učiš, jih tudi vzgajaš, si jim vzgled, te opazujejo, poslušajo, kaj govoriš. In v glavnem, kako zelo veliko dobrega lahko tak srčen učitelj tem malim glavicam, zlatim sončkom našim, kako lahko jim veliko dobrega da in kako še več jim lahko vzame, no, če ti to delo ni pisano na kožo in če nisi rad v razredu in če ne delaš rad z otročki. No. Tako da se mi zdi, da z otroki bi mogli delati res ljudje, ki žarijo, ko to počnejo. No. In jaz sem žarela in še vedno žarim, ko dobim učenca v učilnico. Jaz se tako lepo počutim, meni je tako fino, uživam 100 na uro. Je sploh kako delo, pri katerem ti ne uživaš, no pa da še to razčistiva?
zdaj sem taka uživačica. Ampak tako je. Vidimo te še pri menjanju gume si nasmejana, no? Še tam se štosiram. To je en posnetek na YouTubeu, ja, ker sem pred leti šla se nekaj hecat, pa smo eno gumo na avto menjali. Ne. Poglej, imam tu take komentarje zraven, tako da ni samo za videti, je tudi za slišati kaj, no, ker tisto gumo menjam, ampak nekako sem tak tip človeka, da si kar naredim, da je meni lušten, pa da je meni zabavno, pa da mi je fletno, pa tako kaj svem. Nisem tip človeka, ki bi se... Ja? Edino opravilo je, če se ne motim, čiščenje pajčev, neki te pa res ne gre, ne? Ali že z nekim drugače? Veš kako, ravno danes, ti pa znaš seba, kada bi čutil, ravno danes sem iz vrsta svojega tukaj, ki imamo to visoko gredo doma, prinesla solato noter, ne, ker sem kosilo delala in potem se jo operem, pa tam nekaj se obrnem stran, pogledam nazaj in en velik pajk na tej solati. Mimo grede, Tanja Žagar se pač od nekdaj boji pajkov. Ne me sprašvati od kdaj, ne me sprašvati niti zakaj, ker nimam pojma, ampak se pač bojim. V glavnem in dom, kakšen visoki C so imeli sosedje danes potem? Ne, jaz sem pa, v glavnem, sem si rekla, Tanja nehi, zdaj pa dost. Zdaj, zagrab to pa nesven, ne pa tako. In nekako mi je uspel, sej še sama ne vem kako, da sem tega pajka odstranila. Čakaj, kaj si me... si rekel si mi, da ne uživam toliko v odstranjevanju pajčevin, ne? Ja. Veš kako, ja, kako sem rekla, pajkov se pač bojim, to je ena taka fobija, sicer pa, kar se v življenju mora, se mora, kar je treba narediti, Če si človek zna narediti neke lepe trenutke, pa to je to bolj hitro mine, je bolj enostavno, ne? Mi se pa fino smil samemu sebi, ker to pa meni se zdi, da ne prinese nič kaj zelo dobrega in uspešnega. No? Tako da smilim sama sebi se pa ne, ampak sem kar človek akcije in človek tega enega navdiha in optimizma, taka, v meni je ustrajni optimizem in optimistična ustrajnost. To me najbolj opiše. Krasno. Ti, ampak imava pa eno skupno ljubezen, ne? Kuhanje. Jaz sem ga pozno, ti pa že... Kar povej. Da povem jaz to. Ja, jaz neskončno rada sem v kuhinji in kuham in pečem. Zelo rada pečem sladice, od pit do tort, do kaj svem cheesecakeov, ni da ni, no. Noro rada kuham, to mi je tak hobi in moji nočni podvigi pekarski so tudi zelo zanimivi, ker meni ni problemi to 11 zvečer peč torto, ne, brez problema, sem še vedno kar večkrat nočna ptica. No, ampak zdaj vsi, ki poslušate in ste znani, ne morem prehvaliti kosila, ki sem ga jedla, koliko je to 3 tedne nazaj pri našem Sebastianu, ki danes vodi tale naš pogovor. Sebastian, še tako ti javno čestitam, ker si me ne presenetil, ampak si me v bistvu šokiral, moram da reči. Kakšno kosilo si ti skuhal, kako okusno kosilo, tako veš, da te občudujem že dolga leta, odkar smo se spoznali, in tudi ti si en velik navdih v mojem življenju in en velik razlog, da znam ljudem kar hitro povedati, naj nehajo jamrati in jokati in se smiliti sami sebi, ker je v življenju skoraj da vse mogoče, sam če je tukaj ena volja, ena vztrajnost in tako da ti si pa dokaz za to. Ne? Namreč, tako kot si ti tudi meni vodil te moje koncerte pred leti, ko smo kar nekaj mojih koncertnih turnej naredili s tabo kot voditeljem, 5 let. To je zame... Kako? 5 let? 5 let. A 5 let smo delali? Ja, točno, vse je bilo. Ja. 5 let si ti vodil moje koncerte. Ne? In lahko bi rekel, joj, veš, kaj to zame preveč. Joj, ne morem, joj, pa si ne upam, joj, pa kaj, če bo kaj narobe, ja, pa ne vidim pa to. Lej, ti si to šel na redu profesionalno, zagnan, želel si to. In jaz občudujem takšne ljudi. Tako da kapo dol, tako kot sem rekla,
ti si tudi meni en tak velik vzor, no. Pa saj to mislim, da veš. Ja, hvala. Zdaj mi je pa že kar malo narodno. Ne, naj ti ne bo, sploh naj. Pa ti še povem še ene druge vzorčke moje, če smem, ko smo ravno po tej temi. Pred leti, to tudi že po mojem več kot 10 let nazaj, ja, smo ob svetovnem dnevu ljudi z Downovim sindromom posneli pesem skupaj z Rokom Ferenčo in najnimi prijatelji, ki imajo Downov sindrom, Vsaj malo sonca. Vsaj malo sonca, vsaj malo smeha, za svet, kjer teče življenja reka in tako naprej. No, in smo posneli tudi video spot. Kar nekaj časa smo snemali, ampak v vseh teh snemalnih urah niti eden od mojih prijateljev, ki imajo Downov sindrom, rekel, da je utrujen, da ne more več, da se mu ne ljubi, koliko je že ura, kdaj bomo pa nehali in da ga kaj boli in karkoli od tega. Niti eden se ni za milisekundo pritoževal glede česarkoli. Tam so bili, oddelali so, poslušali so navodila, pridni, profesionalni in to so ljudje, po katerih bi se lahko in se lahko zgledujemo. No. Tako da res občudujem. Ja, pravzaprav sej si nam res ogromno že danes povedala, pa še vsem bi se lotil, da še malo kako anekdoto zvejo, recimo tvojega potovanja s skupino Foxy Teens na festival v Sunčane skale, kjer ste z letalom doživeli kar precej hudo nevihto. Spomniš tega še? Da še malo tisto, kar mediji ne obujajo pogosto, da midva malo sama obudiva. Ja, dobro, da ti spomniš vseh teh naših dogodivščin. Še ena stvar, ki se jo jaz bojim, je višina, ampak zanimivo pa je to, da na letalu pa izjemno uživam in mi je zelo lepo in celo rada sedim ob oknu in gledam vse te lepe oblake in ta lep razgled. No, ampak takrat, ko smo šli res tja v Črnogoro z letalom, je pa neko slabo vreme nam ga pobiksalo in je bilo kar zelo pretresujoče. Turbulentno in tako da ja, nepozabno smo bili kar vsi v strahu. Veš, predvsem pa, ko vidiš, da je tista stevardesa, ne, malo zelena, ki pač res vsak dan leti, pa ki so jih stvari jasne, pol pa te malo še bolj strah poprime. Ampak, preživeli, srečno se je končalo, vse v redu in še sem bila potem kdaj na letalu in upam, da še kdaj bom. Vse štima. Pripravljaš se drugič na svojo poklicanost, bom rekel, ali pa poslanstvo, drugič boš mamica, vse v redu? Ja, tako? Vse v redu, pravim? Ja, zdrava, meni se je največja želja uresničila leta 2017, ko sem prvič postala mamica, ko se nam je z nekim rodil Karlo. Kdaj se je rodil? Rodil se je v petek 13. oktober 2017. Če bi počakal še 2 dni, bi se rodil na mednarodni dan bele palice. 15. ne? Ja. No, ampak da ti povem, jaz sem imela sicer pa rok takrat 15. oktobra. Aha. Ja, imela sem rok, ampak se je potem pač 2 dni prej to zgodilo. Tako kot sem rekla, takrat se mi je uresničila moja življenjska želja. Jaz sem si najbolj želela v življenju ustvariti družino, otročka, imeti in ta želja je bila v meni že od malega. Sploh ne znam opisati tega občutka. Jaz se spomnim, da sem bila mala deklica, ko sem čutila to neko materinstvo vse. Ne vem, sploh ne znam drugače opisati. No, skratka, potem se je to zgodilo, na kar so me spraševali, Tanja, bi še kaj imela, si še želiš? Ja, se sem vedno povedala tako, kot je. Seveda je bila moja želja, da bi mi še kdaj trebušček zrastel. Uresničila se mi je, zdaj ne samo, da je malo zrastel, zdaj je že kar orang zrastel, zdaj sem taka prava žogica, bi se lahko že me podajali in igrali z mano. Nisi več žagica, si žogica? Zdaj nisem žagarca, zdaj sem žogarca. Evo, točno to. In v glavnem čakamo veseli dogodek
sredi poletja, tukaj nekje konec meseca julija in se zelo, zelo veselimo. Karlo se tudi veseli, razlaga, kaj bo vse on dojenčka naučil, kaj bi mu pomagal in pravi, da ga ima že zdaj rad in tako, ne. Lepo ga tudi pripravljamo in uvajamo v to novo obdobje. Jaz sem pa, ja, zelo, zelo srečna, no, res. Tanja, ne bom te vprašal, ker ti vedno vse gre z rok, ampak vendarle usklajevati poklic pedagoginje glasbene, pa še privat, glasbenica, mama, partnerka, boš zmogla, boš zavihala rokave? Veš kako se že reče, vse se da, če se hoče in nič se ne da, če se nekaj noče, a ne? Jaz se držim tega prvega, da se vse da, če se hoče. Jaz z veseljem zaviham rokave, za karkoli in sem tako, tako sem prej rekel, človek akcije, pri meni ni problema. Če je treba nekaj narediti, to naredimo, kar lahko naredim, kjer lahko pomagam. Tudi to obdobje, ki je zdaj prišlo, pa se je res vse na glavo obrnilo, tudi kar se tiče našega posla pevskega, me seveda bi raje švila, da bi bilo drugače, da se razumemo, da lahko bi normalno nastopala, normalno koncertirala in ustvarjala dalje, ampak si nisem pustila, da me to vrže iz tira, v smislu, da bi padala v neko slabo voljo, da bi zapadala v neko depresijo, da ne bi vedela, kaj sama s sabo početi, da tega si jaz ne pustim, ker tudi mislim, da je treba, človek mora biti pripravljen na marsikaj v življenju. Tako kot je prišlo do tega, pač ni mi problem karkoli početi, no. Jaz mislim, da človek mora biti pripravljen česarkoli se lotiti za to, da živi, da preživi, se nauči tudi kakšnih novih stvari, brez problema in manj kot imaš nekih omejitev v glavi takšnih ali drugačnih, lažje gre vse skupaj nekako čez. Moram priznati, da lansko leto, ko se je to vse začelo, v začetku leta, sem bila tako tudi jaz v enem takem šoku in en čas na začetku, ko smo gledali vse to po televiziji, kar se dogaja, nisem imela tistega pravega navdiha, da bi pa zdaj jaz pisala pesmi, na veliko pela o tem veselju in tako. In sem si dala malo na stran, sem rekla, Tanja, pusti času čas, malo počakaj, se pravi, nisem čutila, nisem izdel nekako primerno, kako bi rekla, o sebi govorim. No, potem, ko so se začele stvari malo izboljševati, sem rekla tako, zdaj pa dovolj, to je življenje, do tega je prišlo, nimam okej, kakorkoli že, treba bo iti naprej, tako ali drugače. In sem potem v nekem trenutku se odločila, da bom tudi naprej ustvarjala in pol konc leta sem izdala svojo novo 6. ploščo z naslovom Moj roman, 10 krasnih, lepih plesnih pesmi je na tej plošči, nekaj jih že poznate, kot naprimer ta, se pravi Moj roman, Rada sem tvoja, potem ta krasen romantični duet Sklapo Šufit, Za cilj život, pa 5 do polnoči, pa Pleši z mano zdaj, pa še 5 novih pesmi zraven. No, in sem se odločila, da bom vseeno, ne glede na vse to, izdala, potem pa lepo korak za korakom, pa bomo videli, kaj bo čas prinesel. No. Ampak znati se prilagoditi situaciji, to je zelo pomembno. Ljudje pa smo prilagodljivi bitja, sam če si pač v glavi znamo tako narediti in tako poštimati. Ja, krasno, kaj reči drugega, kot da bi morali ljudje veliko bolj vzeti ta čas za nek izziv, da tudi sami vase se zazremo, ne, pa poglobimo. To je najbrž bilo to obdobje res za vse nas, za vse, karkoli že kdo počne, en izziv na nek način. Bilo je treba, ne vem, bilo je treba to, ali se lotiti česa novega. Marsikdo je šel iz nekega poklica, ki ga je počel popolnoma nekam drugam, naprimer, ne. Potem ti medsebojni odnosi, zdaj smo bili veliko s svojimi domačimi, kdor se krasno in lepo razume, je bil to en velik plus in je bilo to res krasno obdobje, mogoče kje, kjer so kakšne težave, ne tako zelo, ne, jasno, pač to je vse življenje, ampak prebrodati pa smo mogli nekako to vsi in
sam držimo pesti, da bi se spet nekako stvari normalizirale, pa da bi, bom rekla, vsi spet lahko počeli tisto delo, ki ga radi upravljamo, ki ga najbolj upravljamo, da bi bilo vsaj približno tako, kot je bilo nekoč, ker mislim, da smo se imeli kar lepo, no. To je moje mnenje. Je krasno, kaj reči drugega še za konec, kot da zdaj bomo odprli mikrofone, bom prosil Nastjo, da odpre mikrofone, pa če želi še kdo vprašati. Jaz mislim, da smo midva toliko stvari natrosla, da se je verjetno komu še porajala kakšna zamisel, pa bomo videli. Vi kar vprašajte, kar na dan z besedo, sigurno ima še kdo kakšno zanimivo vprašanje. Ja, pa sigurno ste malo firčni, no? Kaj kar boste, dovolim. Aha, Maksi Vinšek se je javil, da bi nekaj vprašal, kar izvolite. Dober dan, gospa Tanja in vsi ostali. Dober dan. Dober dan, rad bi vprašal dve vprašanje. Kako ste se kdaj soočali z poučevanjem slepih učencev? In kako je to mogoče potekalo na začetku, komunikacija? Drugo vprašanje pa je po Koroškem, sem vas tudi že slišal, da ste večkrat imeli nastope, pa se mi poraja misel, da ne vem, če niste mogoče tudi iz kakšnih korenin povezanih z Koroško. Vam mogoče pravilno mislim. Hvala lepa. Super. Najlepša hvala za obe vprašanji. Torej, gremo na prvo. Jaz imam sicer kar nekaj izkušenj s poučevanjem, predvsem različnih starostnih skupin. Že na faksu, še kot srednješolka celo, sem učila tudi starejše ljudi, 70 let, 80 let, kar je bila zelo lepa izkušnja. Jaz imam tako potrpljenje, nikamor se ne mudi, znam tako prisluhniti in lepo delati korak za korakom, tako da sem rojena za to, ampak s poučevanjem slepih ali pa slabovidnih pa zaenkrat še res nimam izkušenj. Ampak moram pa reči, da zdaj skozi cel ta pogovor, ki ga danes imamo, sem prav razmišljala o tem, kako bi v bistvu si želela kdaj tudi to izkušnjo dobiti. Da dobim otroka ali odraslega in se vseeno, ki bi prišel, ki res ali ne vidi, ali popolnoma slep kakorkoli, ali je pač slabovidno samo, pa da ga probam naučiti igrati klavir. Jaz mislim, da glede na to, da sem zelo motiviran človek, pa da je to bi bila moja želja, da bi bila na nek način uspešna. Ampak se pravim, do zdaj pa s tem izkušenj nimam, zato o tem težko govorim. Bi pa bila to moja želja, tako da, mogoče se mi pa kdaj uresniči. Vem, da tudi slabovidni imate radi inštrumente in glasbo in radi igrate, tako da morda pa kdaj pridemo skupaj tudi na tak način. Tanja, veš kaj? Točno to. Mogoče ti pa res uspe, vendar pa ne ti povem, da mene ne boš učila, ne? Ker pri meni bi ti pa zmanjkalo, tvoj neskončno potrpljenje bi zmanjkalo, verjemi. Te bom pa toplo priporočal ostalim. Ti se je napasla. Še Koroško moram povedati. Tako, ja. Na Koroškem nimam korenin kakšnih sorodstvenih vezi, vsaj da bi vedela, ne. Je pa res, da sem se dolga leta vozila jaz na Koroško, ker sem imela celo srednješolsko obdobje in še potem na faksu fanta Korošca. Tako da sem šla grta, pa dolta, malo grta, pa malo sem jedla repico, pa klobuk, pa tako, pa gaude so bile na Koroškem tudi hude, pa tako. In poznam Koroško zelo dobro, ja. Še ima kdo kako vprašanje? Ja, še gospa Slavica ima vprašanje. Ja, Živjo, se slišimo? Slišimo, ja. Ja, Živjo, gospa Slavica, Živjo, ja, jaz bom pa rekla, tako malo sem se danes pomladila, tako enih 20 let nazaj sem se predstavila v obdobju najvišjega vzpona Foksic, ne, je bila moja hči pubertetnica. In skratka, prav še zdaj se mi odmeva ta glasba v ušesih, pa se spomnim tudi par koncertov, sploh teh na Kongresnem, pa takole,
koliko je bilo tega cviljenja teh pubertetnic. To človek ne more verjeti, kako vzdušje je to bilo, mislim, prvič tako z odra, ta energija, ne, mladostna, drugič pa potem tudi publika. Kaj so te punce počenjale? Mislim, res, no, tako da prav pomladila sem se danes. Koliko je pa to lepo slišati? Zdaj sem se pa še jaz pomladila, v glavnem. Pa še nekaj, Tanja, bi vprašala. Jaz en družinski časopis urejam, kar pomeni tudi za mladostniki, so zajeti noter. Pa dajte mojim bralcem, ta mladim, mogoče povedati nekako, vsi mladostniki sanjajo, pa se tudi odrasli sanjamo. Kako je zdaj s temi sanjami? Jim je treba zmeraj slediti, za vsako ceno slediti? Kaj pravite? Ja, super vprašanje imate. Jaz mislim, da sanje imeti je nekaj zelo lepega. Sanje imeti kakršnekoli že, no. To nas nekako vodi naprej. To so tudi neki cilji, ne, ki nas vodijo naprej. Ampak, kar se mi zdi pa najbolj pomembno, je pa, da človek kljub sanjam, kljub fantazijam, željam in vsem temu, ne, da ostaja z nogami trdno na tleh. Se pravi, tudi če sanjaš, da te ne ponese in odnese nekam v neke višave, ampak da človek vedno čuti tla pod nogami. In to je recimo ena stvar, ki bi jo jaz izpostavila, ko me večkrat tudi vprašajo, kaj se ti zdi tvoj uspeh največji ali pa tako v teh letih tega show biznisa in tako. Mislim, da prav to, no, da sem absolutno zaradi vseh ljudi, ki mojih teh najbližjih, prvi vrsti staršev, pa Mikija in tako, znala ostati z nogami trdo na tleh, biti realna in ne zaplavati in ne zaiti na kakšne stran poti in to je to. Drugače pa sanjati je pa nekaj lepega. Je. Zdaj sem pa prepričana in sledi tudi nekim tem svojim sanjam, ker se mi zdi, da če človek verjame, pa ima to neko upanje in to neko vero in da potem še zraven tisto, kar sem prej govorila, en pogum in vztrajnost in strast, ja, vse se ne rabi v popolnosti sanje uresničiti. Ni treba, da se, boš, da jih malo ostane, ampak en del se bodo pa sigurno uresničile in v tistem delu bomo uživali. To je približno tako, kot bi vam rekla, recimo, če bi mi danes nekdo rekel, da praznuje nekdo od vas rojstni dan, jaz nikoli ne čestitam vse želje, naj se ti izpolnijo, ampak vedno rečem, naj se ti ne izpolnijo vse želje, pa ponavadi me vedno tako ljudje pogledajo, šok, ne, kaj pa zdaj ta govori, pa pravim vedno, naj se ti ne izpolnijo vse želje, zato, da ti vedno ostane hrepenenje. Ker to hrepenenje, to je tisto, kar nas vodi naprej. To bom pa podčrtala. Ja, evo, to je meni takole, ne vem, to čestitko čutim, no, tako da tudi vam želim, naj se ne izpolnijo vse, ne ostajajo, to so pa tiste sanje, to hrepenenje, to pa more biti. To je podobno, a ne, Tanja, ko otrok, ki dobi v otroštvu popolnoma vse, kar se mu sprdne, pardon izrazov, ampak nima več nobenih želja. Otrok, ki pa se mu kdaj reče ne, pa še vedno hrepeni po nečem. Bravo, točno to se strinjam, no zdaj bi lahko zašli tudi na to temo v svoji in tako, ne, to je spet druga sfera potem, ampak ja, točno to je. Pa recimo, če se sam malo vrnemo v svoja otroška leta, ko smo bili v šolah, mene vedno ta misel prešine, pa so nam rekli, zdaj bo pa športni dan, ali pa neka ekskurzija nekam, ne, ali pa, ko smo šli v šolo v naravi. Kdaj je bilo tisto najbolj v telesu in v duši in v srcu vznemirljivo? Ko smo čakali na ta dan, da bomo šli, ko so nam mame potem prejšnji dan vse te sendviče, pa bombončke, pa to, pa v ruzah, pa smo si pripravljali. To je bilo tisto, da si kar letel od tega vzdušja, pa od teh občutkov. Vse je bilo lepo pol, ko smo šli, pa ko se je to zgodilo. Ampak to pričakovanje, to hrepenenje se mi zdi, da je nekaj najlepšega, kar lahko človek. Potem pa smo za prvim ovinkom sendviče pojedli.
Ja. Zdaj vam pa povem še nekaj, kam smo prišli. Glih včeraj smo obujali, z eno prijateljstvo smo obujali spomine, smo šli pred leti na Viševnik. Ja. Na Viševnik, na en izlet in jasno si mi prej naredimo hrane, sendviče in vse možno, ne. Ja, sami z avta ven smo prišli par korakov naredili, spodaj čisto na začetku poti smo se usedli tja na travo, pojedali vse sendviče, vse piškote, ker smo jih imeli, pa smo šli gor, tako da gor pa ni bilo nič več za jesti. Ja, no, ampak to je bilo res tisto, a ne, ker smo toliko pričakovali, to je, mislim pač, to je bil res sestavni del tega hrepenenja in v bistvu pričakovanja v bistvu. Tanja, lahko bi rekli skrajšano, če ni hrepenenja, ni cilja in ostanemo na mestu ali gremo navzdol. Ja, jaz mislim, da je veliko resnice v tem, no. Zelo veliko. Pa saj tukaj recimo, tudi tako se mi zdi, da v življenju se ne gre vedno za neke megalomanske cilje, pa ne vem, da bi to ne vem kaj zdaj mogli biti, ne. Ne govorimo zdaj o ogromnih nekih premikih. Se gre za malenkosti tudi. Ko govorimo o teh sanjah, se ne rabimo razmišljati o največjih, ne vem kakšnih spremembah življenjskih. Se gre res za majhne nežnosti, kot poje ena od mojih pesmi. A ne? Lahko je to čist neka malenkost v dnevu, o kateri sanjaš, pa se bo zgodila, ne vem, pa ti je lepo. Ne gre za to, da moraš zdaj hišo zgraditi ali pa ne vem kakšen izletiti v ne vem kakšne tople kraje, pa tako. Sploh ne na ta način, ne. Meni je tako recimo, ker si sam predstavljam, no, pa bom šla po otroka v vrtec, pa bomo šli pa tle spet v park, ko bo ogromen otrok, pa ga bom gledala, pa opazovala, kako se igra po teh igralih, kako se druži s svojimi prijateljčki. To so mi take vsakodnevne sanje in komaj čakam, da gremo vsak dan v ta park, pa da ga gledam, kako se tam druži s prijateljčki, kako so radoživi, kako se kotalijo dol po tisti travi, kako so pol vsi črni, umazani, da bi jih kar mogli cele v pralni stroj vršti. Že to so take lepe sanje, ne? A ne, Tanja, ampak to filozofijo je treba otroku v zibel položiti kot starša, ne? Tako razmišljanje. Ja, seveda, to v bistvu od začetka, ne, od malega graditi na teh drobnih zadevah, na teh drobnih stvareh, ki lepšajo življenje. Jaz mislim, da je vsak dan toliko stvari, za katere smo lahko veseli. Jaz sem danes, zjutraj se usedem takole na teraso, doma, si naredim en zajtrk in pogledam tjale na ta svojo solato, pa rošče, pa to, in prleti kos. In ta kos je bil dolg tlele na tej terasi in gledal v krog in sem in tja. Ta kos je meni tako polepšal dan in pol popoldne je spet nek kos prletel in se tjale pod rožmarinček skril, je imel eno gnezdice svoje. To, ki je bil luskan, malo sem se z njim pogovorila, sem rekla, kos, sam ne mi vsak jagod pojest, kakšno že lahko zobnaš, a ne? Ampak to je taka malenkost, ten ptiček, ki ti tako polepša trenutek v življenju, mislim, res, lepo, no, tako. Krasno, še kdo? Ja, še Anja ima vprašanje. Ja, upam, da se slišimo, se? Se. Okay, jaz bi res, Tanja, lepo bi vas pozdravila najprej. Jaz sem zelo navdušena to priložnost, da vas lahko tudi zdaj takole slišim. Zelo rada vas poslušam. In vas tudi občudujem. Ne vem, če se spomnite, ampak spoznali sva se na prireditvah pred leti v Zagorju v okviru Radia Snupi. Sigurno se boste spomnili. Ampak to bo pa že časa nazaj, če bo v okviru Radia. Ja, zelo, mislim, kar nekaj let nazaj. Meni so te spomini tako še vedno zelo, zelo živi in se jih večkrat spomnim. In tudi sama se v bistvu zelo rada v prostem času, tako samo za hobi, ukvarjam z glasbo. In ker imam zdaj glih danes ravno to priložnost, bi res vam rada izrazila eno svojo željo. In sicer zelo si enkrat želim, da bi lahko enkrat z vami kakšen duet posnela. To je pa ena taka moja življenjska dolgotrajna želja. Res. A res, ali kaj? Življenjska želja. Res. Se pravi, radi pojete, ne? Ja, zelo. Tako mislim, v prostem času, to me sprošča, to je taka moja
terapija, ne, se tudi vi se bi verjetno strinjala, ne, glasba je ena taka terapija, ki ti v bistvu res polepša trenutke, tako ali drugačno in ja, jaz v tem uživam, no, tako kot vi, tudi jaz v bistvu želim v takrat, ko lahko kaj zapojem. Koliko lepo, no jaz pa vedno tudi rečem, recimo, glasba, ja, se absolutno strinjam, terapija in ena čarovnija. Ker sploh človek včasih ne zna opisati, kaj se zgodi, ampak nekaj se zgodi. Ne vem, da te v nekem momentu ali neki izvajalec ali neka pesem tako ponese, tako odnese, tako razvedri, tako razveseli ali pa te ene take občutke vlije, da kar se ti zdi vse krasno, vse bo v redu, vse bomo nekako, že bomo to. In to je res moč glasbe, se strinjam. Zdaj, konkretno o najnem duetu še ne vem nič povedati, ker se nimava pesmi, a ne? Pa termina za snemanje. Ampak se pa nikoli ne ve, kako se stvari v življenju obrnejo, pa kdaj se kakšne stvari zgodijo. Ker meni se je ogromno stvari zgodilo zelo spontano. Tudi kar se tiče pesmi, kar se tiče duetov, nekih sodelovanj na mojih koncertih z določenimi ljudmi, ki so bili kot moji gostje. Tako da vse nikoli ne ve, no. Bom pa vesela kakšnega posnetka, recimo, na moj ali mail, ali pač, če mi pošljete, tako ko pojete, da malo slišimo. Super, z največjim. Bi bila vesela, bom veseljem poslušala. V bistvu si ti združila ogromno generacij, dajva to povedati, ne? Če pogledava samo najstarejše duet z Alfijem, do Kopitarja, potem Smolarja, Rockferenža, čist, ne? Vse generacije. Ja, Ivo Mojzar je še bil od te generacije. Kaj praviš, Sebastiano, prosti, nisem slišala? Vse generacije si zajela z dueti, pravzaprav. Tak si se sprehodila skozi obdobja slovenske popevke, bi rekel. Ja, v bistvu res. Če malo te duete moje poslušamo, smo res kar vse generacije zbrane. Pa sej, to je smisel glasbe, jaz ne vem, jaz to tako čutam. Glasba pa res naj ne bi poznala meja in nas naj bi in zbliževala, in združevala, in povezovala. In naprimer ne morem nekako razumeti, ne vem, če bom kdaj znala to razumeti, kako lahko pride do tega, da se ljudje začnemo okrog glasbe in glasbenih zvrst in glasbenih izvajalcev in pesmi takšnih in drugačnih kregati in neke sovražne misli včasih podajati in brati skole na teh forumih in to, mislim, tega enostavno ne morem razumeti, ker pa to glasbe na svetu, ker pa gre samo za to osnovno spoštovanje, da imaš ti do življenja, do ljudi, do različnosti, do neko spoštovanje. Ne? In je tako tudi v glasbi, pa kaj pol, če nekomu všeč nekaj, kar tebi ni, pa ne posluša svoje, pa ti svoje, pa kaj pol, če nekdo rad je tako hrano, ti pa drugačno. Pa vse, če se spoštuješ, tle ni nobenega problema. In recimo, tako sem res hvaležna svojima staršama, ker sta me tako neobremenjeno vzgojila in tako strpno, te strpnosti nam manjka. Manjka nam, zdaj bom začela malo, kaj nam manjka? Manjka nam v vsakem letnem času en dan strpnosti. Torej, jaz bi ga uvedla 4-krat na leto, recimo, ne, jeseni, poleti, pozimi, pomladi, dan strpnosti. Imamo vse možne dneve, praznujemo in tako, sam dneva strpnosti nimamo, ne, pa bi ga zelo potrebovali. Tako, da sprejemaš drugačnost. Recimo, mene ne zanima, odkot je človek, s katerim poklicom se ukvarja, koliko denarja zasluži, kateri veri pripada ali pa politični skupnosti ali pa kako je spolno usmerjen ali pa karkoli. Mene zanima samo, a se v njegovi družbi prijetno počutim, ima neko spoštovanje, se lahko kaj pogovoriva, sva kulturna. Samo to je pomembno. Ne? In pustiti ljudi, da živijo svoje življenje in živi in pusti živeti. Ta pregovor mi je noro všeč. Tanja, lahko, zdaj se mi je porodilo eno vprašanje ob tem vaše filozofiji življenjski. Kako je pa bom rekla, s favšijo v slovenski glasbeni industriji? A ste rekla s favšijo? Ja, s tako najbolj značilno slovensko lastnostjo.
kaj pa, zdaj se me pa dobi tako, pač fovšija na svetu obstaja, se to vsi vemo, ne? Ja. Ampak je mi najbolj posod, ne sam pri nas, posod po svetu, zaradi takšnih ali drugačnih stvari na teh in na vseh možnih področjih. Zdaj jaz, da bi nekaj čutila, da bi bila, ne moram reči, da bi imela zdaj neke slabe izkušnje v smislu te fovšije, pa to, kaj se ima, pa se niti ne, ali pa niti ne zaznam. Ja, mogoče se ne obremenjujete s tema, ne? Ja, ker se niti ne ukvarjam, morda niti ne zaznam, ampak se mi zdi, da recimo ljudje, ki delajo, ki so zadovoljni v nekem svojem delu, pa so izpolnjeni zaradi tega svojega dela in so potem posledično tudi na nek način uspešni, bolj ali manj, kakorkoli že, da tle ni prostora za neko fovšijo. Tako da bom rekel, od nekih svojih glasbenih kolegov, teh, ki tudi delajo, ki dobro delajo, nikoli nisem čutila tega, no. Tanja, si pa tudi človek, ki ne pusti medijem oziroma še manj, da bi sama medijem dajala na pladenj neke zgodbe, zato da bi se pisalo o tebi. Z Mikijem se tudi svoje zasebno življenje ne, da ga ljubosumno čuvata, pač pa znata ločevati in pravzaprav se ti želiš pojavljati vedno v medijih zaradi svojega dela, ne zaradi tistega, kar pač spremlja tvoje privatno življenje. Mislim, da je to en tak zdrav odnos do tvojega dela, do tvoje glasbe, do tvoje družine, da te jaz glede tega resnično vedno občudujem in dajem za zgled. Ja, hvala. In veš, kako, to je pa spet stvar odločitve posameznika. Jaz lahko samo zase govorim. Jaz sem se pač odločila, nekako, ko sem postala znana, sem postala zaradi glasbe, zaradi prepevanja v skupini Foxy Teens. To delo sem pol nadaljevala sama. Prvi vrsti sem tukaj zaradi glasbe, seveda, podeliš širšo publiko tudi kakšno stvari iz privat življenja ali tako, ampak jaz sama pač postavljam to mejo, kje ta meja je, ker sicer te meje ne bi bilo nikjer, ima pa vsak svojo mejo. Zato se ne želim nikoli vpletati v druge, ljudje smo si različni, različno razmišljamo, različno čutimo, kar ni nič narobe. Jaz sem se pač odločila, recimo, oziroma mi zazničen so vse, da nekako to najno življenje, naše družinsko življenje je naše, da niti ni potrebe neke, no, da bi zdaj to na veliko s celim svetom delili. Tudi kar se tiče Karlota in tako, zdaj je še mali, ne ima svoje neobremenjeno, sproščeno, otroško, brezskrbno življenje. Kaj bo potem življenje pozneje prineslo? Bomo videli, ko bo zrastel in tako, če bi ga zaneslo tudi ta medijski svet na kakršenkoli način že, seveda mu ne bova prepovedala nikakor, bova spodbujala in tako, ampak trenutno pa ne vidiva potrebe, no, niti je nimava, da bi recimo otroka prav načrtno zdaj usmerila v to in ga nekako v ta moj posel zraven, kaj se mešala. Za vse to bo še čas, no, vse ob svojem času, se pravim, vsak ima pa svoj način življenja in svoje meje. Meni je samo to važno, da sem jaz v svojem življenju dojela, da sem jaz tista, ki tudi medijem postavljam meje in točno vem, kje pač moje so, da jaz lahko še vedno živim sproščeno svoje zasebno življenje in da lahko zelo, zelo dobro delam. Vedno mi je pa cilj to, da svojo glasbo se približam ljudem, da me prepoznajo preko moje glasbe in da preko teh svojih pesmi vsa ta svoja čustva in občutke zlivam in jih ponesem pač do ostalih. Tako, mislim, kaj pa, če bi tu počasi končali, kajti mislim, da si z svojimi besedami res povedala tisto, kar naj bi zapečatilo najin pogovor, da ga ne bova časovno preveč razvlekla. Saj jaz vem, da je še mnogo stvari, ki bi jih imela zapovedati, ki bi jih imeli poslušalci za vprašati, pa vendar, da se ne bi razvodenel ta pristen stik med nami in tabo, bi se ti jaz zdaj zahvalil za ves tvoj, za tvoje srce, ki si ga danes delila z nami na dlani, bom rekel, ker si se odprla
ker si slepim na čisto svoj način pričarala en lep svet. Je tako lepo. Najlepša hvala, no. Mislim, res vam hvala, da ste si vzeli tudi vi čas, pa da ste bili z mano v tem pogovoru, pa da smo takole skupaj malo lepih trenutkov preživeli na tak način. Jaz upam, da bo čim prej prišel nazaj tudi čas, ko bomo se lahko srečali tako v živo na kakšnem dogodku, nastopu, koncertu, pa še v živo, kakšno rekel, malo poklepetali, se objel v končni fazi, objemov manjka, te bližine manjka in tega ne more pa, tega v živo dotika in objema in stika ne more nadomestiti pa žal noben telefonski pogovor ali pa pogovor preko računalnika in tako naprej, ampak boljše kot nič, še vedno, no. Hvala še enkrat za vaš čas, hvala Sebastian za pogovor, hvala vam za vsa zanimiva vprašanja. Bom pa ob koncu, kako še dejala samo tako, kot jaz rada rečem, ne, in povzamem iz svojih pesmi. Želim vam, da pišete vsak svoj roman na tak najlepši možen način, pa z ljudmi, ki jih imate najrajši na celem svetu. Naj vam še naprej tiho čas beži, s tistimi, ki jim je tako lepo zapet hvala, ker si v meni ti. Želim vam vsem skupaj še mnogo majhnih nežnosti, pa tudi tistih norih, žagarskih noči. To je to! Ja, Tanja, najlepša hvala, da si vzela čas in da smo poslušali danes to res zanimiv pogovor in dobro voljo in da smo te spoznali še v drugi luči in še slišali morda nekaj, kar še nismo vedeli, tako da res hvala. Upam, da se kdaj vidimo tudi v živo, strani Zveze društev slepih in slabovidnih na kakem dogodku. Sebastian, tebi najlepša. Ja, res upamo. Sem prepričan, da se bomo. No, jaz tudi, res. Ja, Sebastian, tebi tudi najlepša hvala za povezovanje, pa hvala vsem, ki ste si danes vzeli čas in se udeležili tega srečanja. Tako da nasvidenje do naslednjič. Želja tudi Zveze je, da bi tole naš projekt Zavihajmo rokave nadaljevali, sicer da bi čim bolj vključili otroke, tako da bom vesela takih predlogov strani otrok, kakšne poklice bi si želeli spoznati, kdo bi se mogoče želel poskusiti v vlogi moderatorja, tako da kar naj mi pišejo na moj mail, nastja.zlajpah@zveza-slepih.si. In upam, da se bo prijel ta naš projekt Zavihajmo rokave tudi v bodoče. Zdaj pa hvala vsem in nasvidenje. Nasvidenje. Hvala, uživajte, jaz pa zaviham rokave, pa žagam dalje. Majte se. Ja. Čau. Čau. Srečno.